Ob dnevu reformacije o pomenu človeka. Komemoracija na Gričku v Črnomlju. Krepitev kompetenc socialnih partnerjev. Dober večer. Današnji državni praznik, dan reformacije, nas opominja na vrednost človeka in njegovo dostojanstvo. Protestantizem, ki je v Evropo pred pol tisočletja prinesel nove vrednote, je za naš majhen narod posebej pomemben, ker nam je dal knjige v slovenskem jeziku. V Krškem zato ta praznik vedno obeležijo s knjigami. Prireditev je bila v mestnem muzeju. V Posavju so namreč delovali očetje slovenske knjige, Primož Trubar, ki je nagovoril Jurija Dalmatina v prevod Biblije, in avtor prve slovnice Adam Bohorič. Včasih se je knjige vezalo ročno in enega od načinov so spoznavali na tokratni prireditvi. To je koptska vezava. Zelo malo se v praksi uporablja, ker je precej kompleksna, ima tudi odprt hrbet, omogoča pa veliko mero kreativnosti. Ki pa je ni dopuščal star način tiskanja. To je Gutenbergova stiskalnica, to je vinska preša, v katero je Gutenberg dal noter matrico in natisnil prve vtise. Jaz njim pa prihajam iz krščanske adventistične cerkve, v kateri tudi negujemo to tradicijo, se pravi sveto pismo, katero je bilo tudi od Gutenberga natisnjeno. Tako tudi mi želimo, da bi ljudje brali v slovenskem jeziku sveto pismo. Tega ima v Dalmatinovem originalu Valvazorjeva knjižnica in knjiga iz leta 1584 ne more biti na vpogled brez nadzora. Hranjena je pod posebnimi varovalnimi pogoji, kar pomeni, da je tudi v ognjevarni omari. Smo pa tudi veseli, da lahko Biblijo v posebnih priložnostih tudi pokažemo. In morda naj povem samo primer, včeraj sem imela deklico 3. razreda osnovne šole, ki je mamico že pol leta prosila, da bi prišla k nam na ogled Biblije. Valvazorjeva knjižnica ima še precej drugega dragocenega gradiva, za katerega si želijo primernejših prostorov. Dolgoletna želja po večjih prostorih se bo kmalu začela uresničevati, kaže sklep občinskega sveta o prostorskem aktu. Ki sedaj omogoča izdaja gradbenega dovoljenja in s tem se odpirajo pravzaprav vrata za to, da se začne lahko gradnja. Seveda gradnja se bo začela z arheološkimi raziskavami, predhodne so bile že upravljene, ampak računam, da bo v naslednjem letu gradnja že stekla. Gre za obnovo obstoječega starega objekta, nekoč kapucinskega samostana, ki mu bodo dodali sodobni prizidek. Reformacija je bila poleg kulturnega in političnega tudi versko gibanje. Njen glavni začetnik je bil nemški katoliški duhovnik in avguštinski menih Martin Luther, ko je na današnji dan leta 1517 na vrata Wittenberške cerkve nabil znamenitih 95 tez. Namen reformacije ali protestantizma je pričevati za sveto pismo, za človeka, za Boga, za resnico, za vrednote, že takrat, prav tako skozi vso zgodovino. Osnovno načelo reformacije je bilo, da se mora cerkev stalno reformirati v skladu s svetim pismom in to ne le en dan v letu, poudarja pastor Novomeške evangelijske cerkve. Kajti ljudje moramo živeti za sočloveka in to je sporočilo humanizacija, kajti Bog sam je prišel k nam in postal človek, da bi mi bili človeški. Zato naj bi ljudje vsak dan pokazali svoj človeški obraz. V teh prazničnih dneh želim, da bi vzeli v roko kako dobro knjigo ali kaj prebrali svetega pisma. Želim veliko prijetnih srečanj v krogu družine, mnogo lepih, obojenih spominov na naše drage pokojne. Želim mir v duši in odpočitek od dela in skrbi. Lutrovim načelom so sledili slovenski protestantski duhovniki Primož Trubar, Jurij Dalmatin, Sebastian Krelj in Adam Bohorič, ki so napisali prve knjige v slovenskem jeziku. Primož Trubar, veliki mož majhnega naroda, je naredil vse, da bi svojim ljudem prinesel kulturo, predvsem kulturo srca. Če ne bi bilo Trubarja in njegovih somišljenikov, bi se slovenstvo verjetno razvijalo precej drugače. Trubar je bil, lahko rečemo, prvi slovenski evropejec tako na področju jezika in kulture kot duhovnem oziroma verskem. Zato se mu vsako leto poklonijo tudi v Novomeški knjižnici Mirana Jarca, kjer ob dnevu reformacije pripravijo priložnostno razstavo.
Primož Trubar je leta 1550 izdal katekizem in abecednik, torej prvi slovenski tiskani knjigi, ki jih hranimo v knjižnici, seveda v tej faksimilu. Poleg teh sta na razstavi na ogled drugi dve pomembnejši Trubarjevi deli. Prvo je cerkvena ordninga. Poleg Dalmatinove Biblije pravzaprav velja za najpomembnejše delo iz tega časa in pa Lutrov prevod Hišne postile, kar je bilo pa tudi Trubarjevo zadnje delo. Leta 1566 je Adam Bohorič izdal otročjo Biblijo, leta 1584 pa še prvo slovnico slovenskega jezika. Kot najpomembnejše delo pa je istega leta izšla Dalmatinova Biblija. To je bil pravzaprav prvi prevod celotnega svetega pisma v slovenski jezik. In to je bilo delo, prevedel jo je Jurij Dalmatin, v Krškem je bil rojen. S tem delom smo se Slovenci uvrstili med kulturno razvite evropske narode. Vsa dela z izjemo Dalmatinove Biblije, ki jo imajo v arhivu knjižnice, so kopije. Izvirniki so praviloma shranjeni v tujini. V teh dneh se po državi vrstijo številne komemoracije ob dnevu spomina na mrtve. Tudi na Dolenjskem, v Posavju in Beli krajini. V srednjo belokranjsko spominsko slovesno so pripravili danes dopoldne na Gričku na Črnomljem. Pri spomeniku, posvečenemu 1250 padlim žrtvam fašističnega nasilja med drugo svetovno vojno v Beli krajini. Danes se tukaj na Gričku spominjamo vseh belokranjskih žrtev druge svetovne vojne. Spominjamo se pa tudi enotnosti, s katero smo belokranjci in vsi Slovenci nastopili proti italijanskemu, nemškemu in madžarskemu okupatorju. Spominjamo se organizirane vstaje slovenskega naroda, ki se je odločil, da ne bo tiho odšel v zgodovino, ampak je glasno rekel ne. Tudi v Beli krajini so napredne misleči pričeli z organiziranjem upora. Kaplja čez rob je bila namera izselitve Slovencev. Ustanovljena je bila prva belokranjska četa, ki pa je bila zaradi izdaje žal uničena na Gornjih Lazah. Je dejal slavnostni govornik, metliški župan Darko Zevnik in v svojem govoru obudil spomin na čas narodno-osvobodilne vojne, na upor in trpljenje belokranjcev. Danes belokranjci bijemo drugačne bitke. Živimo v časi, ko se odločitve sprejemajo izključno na podlagi ekonomske upravičenosti. Pred leti smo se Slovenci uprli ideji Evrope dveh hitrosti. Žal pa sami živimo v Sloveniji treh hitrosti. Priča smo izjemnemu razvoju Ljubljane z okolico, dobremu razvoju regijskih središč in žal zelo slabemu razvoju obmejnih, infrastrukturno podhranjenih območij, je bil kritičen Zevnik. Belokranjci si želimo enake možnosti, kot jih imajo drugod. Zaradi tega se zauzevamo za infrastrukturne projekte, kot so tretja razvojna os in obnova železnice. Želimo našim občanom zagotoviti vse dobrine, ki so danes samoumnevne. Ne pridejo pa same od sebe, ampak se moramo za njih boriti. Energijo za ta boj črpamo iz pogumnih dejanj naših prednikov, ki so za svobodo in lepši jutri bili pripravljeni dati tudi svoja življenja, je svoj govor sklenil Zevnik. Delegacije vseh treh belokranjskih občin pa so se s polaganjem vencev pri spomeniku poklonile njihovemu spominu. Zaposleni danes ne poznajo dovolj delovnopravne zakonodaje, saj jim tempo življenja in dela težko dopuščata, da bi se s to problematiko ukvarjali. Kršitev pri plačni politiki, dodatkih, nadurnem delu je posledično veliko. Moč kapitala namreč prevladuje nad pravicami delavcev, opozarjajo v sindikatu Solidarnost. Zato so podprli projekt Krepitev kompetenc socialnih partnerjev s poudarkom na delovnopravni zakonodaji in varnosti pri delu. Projekt, ki so ga začeli decembra lani in je podprt z državnimi in evropskimi sredstvi, je pomemben, saj je raven socialnega dialoga pri nas na dokaj nizki ravni. In naš namen je usposabljati naše članstvo in zaposlene, da bodo kompetentni na določenih področjih in da bodo seznanjeni. V sklopu projekta so preučili stanje socialnega dialoga ter zaposlovanja mladih in starejših na trgu dela. Analize so pokazale pomankanje,
usposobljenosti in znanja na različnih področjih, delovnopravne zakonodaje, varnosti pri delu, soupravljanje delavcev, kolektivno dogovarjanje. Delavci lahko, če poznajo svoje pravice, te uveljavljajo bodi si sami, bodi si prek sindikalnih zaupnikov. A njihov odnos do sindikatov je ta čas vse prej kot zaupljiv, pravi prvi mož Solidarnosti. Ker je tudi struktura sindikalizma v Sloveniji po mojem prepričanju čestali slabša, več ali manj ima delodajalec zelo velik vpliv na sindikate, nekateri sindikalisti so podaljšana roka kapitala. Z tega vidika bo moral v Sloveniji zmagati zdrav sindikalizem, dodaja. Vsekakor je treba izboljšati socialni dialog. Če ti na en način ne slediš željam in ne čutiš težave na terenu, enostavno potem si deklarativni pogajalec. Če se pa ti poglobiš v probleme malih ljudi in tudi te probleme na en način z svojim znanjem, z svojimi izkušnjami, na drugi strani razložiš in tudi trmasto in odločno ustrajaš, potem pride do kompromisov in dogovorov. V občini Žužemberk je med tremi kandidati, ki se potegujejo za županski stolček, tudi 63-letni Darko Pucelj. Nastopa pod geslom Občina Žužemberk na novi poti naprej, s čimer nakazuje, da si bo prizadeval za razvoj v občini, v kateri bodo vsi občani živeli bolje. V prvem letu mandata tako Pucelj bodo vse sile usmerili v dokončanje suhokranskega vodovoda in vrtca v Žužemberku. V tem času pa bom poskrbel tudi, da se bo izdelala dokumentacija za večnamensko dvorano v Žužemberku, v kateri bo kulturna dvorana, prostori za društva, prostori za skrb za starejše, za mladino, za občinsko upravo. Pucelj postavlja v ospredje skrb za človeka, delo z mladimi in prostovoljno delo v društvih. Napoveduje tudi ustanovitev Gasilske zveze Žužemberk, v kateri bodo gasilci lahko sami odločali o prednostnih projektih, saj se mora po njegovem mnenju politika izločiti iz delovanja društev. Za nov, drugi mandat župana občine Šentjernej se bo na volitvah potegoval Ratko Luzar, kandidat liste Skupaj za prihodnost, ki ga podpirata tudi Listi za Šentjernejsko dolino in Mladi za aktiven Šentjernej. 61-letni župan in gospodarstvenik, sicer lastnik podjetja Eltek Elektronika, bo ob morebitni izvolitvi še naprej opravljal to delo nepoklicno, saj zaupal svoje sodelavce v občinski upravi. V ospredje postavlja odnose, glede naložb po novem mandatu pa prenos koncesije na lastno podjetje in pa dom za ostarele sta najpomembnejša projekta. Ne smem pustiti na pol dokončano delo in obstaja bojazen, da bi šle stvari spet nazaj, kot so bile, in to pa ne želimo. Luzar pravi, da bodo vse sile usmerili v pridobitev zunanjih virov za betonski most v Mršeči vasi, saj z lastnimi sredstvi zgradnja ne bo možna. Več pozornosti pa bo v prihodnje namenil tudi mladim in športni infrastrukturi. Aktualni župan občine Mokronog Trebevno bo na volitvah skušal osvojiti še četrti štiriletni mandat. Kandidira kot neodvisni kandidat s podporo volivcev pod sloganom Dejanja so glasnejša od besed. Kot pravi Maver, želi skupaj s sodelavci in nekaterimi člani občinskega sveta nadaljevati pot, ki so jo tlakovali v preteklosti. Med glavnimi izzivi bo še naprej skrb za gospodarstvo. Pozornosti pa bodo deležna tudi področja turizma, kmetijstva, šolstva, športa, kulture, pa tudi sociale in civilne zaščite, pri čemer mislim predvsem na gasilce. Seveda veliko pozornost bomo dajali tudi pitni vodi in pa kanalizacijskim sistemom, pa tudi cestam. Med drugim napoveduje zagotovitev dobrih pogojev za delovanje predšolskega in šolskega izobraževanja ter društev, napoveduje pa tudi čimprejšnjo vzpostavitev medgeneracijskega centra. Pred slovesom še povabilo k ogledu slovesnosti ob odprtju muzeja Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka, ki jo bomo na naši televiziji predvajali ob 20. uri. Iz novic pa le še lahko noč.